Dobrodošli na odkrito.si podcast. Pred sabo imam dva, bom rekel, trenutno najbolj vroča izmed štirih fantov v Sloveniji. Krista Guština, Bojana Cvetičanina iz Joker Auta. Dobrodošla v podcastu Odkrito. Živa. Zdravo. A te lahko kar takoj popravim, izmed petih. Izmed petih, no, prav, še enega sem potem očitno pozabil. Ne? Kako se počuti mlad človek, kot sta vidva, ne? Ki postane tako nekako hipno slavn, in zdaj, ne vem, dekleta medlijo, hodijo na koncerte in tako dalje. Kakšen je ta občutek? V bistvu je zelo fino, ker v Sloveniji slava ne obstaja, tako da lahko živiš skoraj da popolnoma normalno življenje, razen tega, da pač dekleta medlijo, kar je pa tudi vedno lepo. Tako, ne, zanimiv občutek je, moram reči, da nimam zares nekakše konkretno sformuliranega počutja do tega, no, tako je, pač zaenkrat se vsak dan znova spuščam v to, zdaj bom pa videla, bo kdaj preveč ali ne. Zdaj, včasih ne vem, ko so bili Beatli, ali pa pri nas Berodugme, bivši Jug in tako dalje, so dekleta množično hodila, vreščala in tako dalje, jih cukala za rokav, jih preganjala po ulicah. Se to tudi vama dogaja? Tako po ulicah niti ne, če že kdaj za kakšno fotko prosijo, no. Tako, kadar si v javnosti, pa kadar nisi svoja javna podoba, te pustijo primer ponavadi na koncertih, je pa bolj noro, ki si s celim bandom skup, ki si nekako ta enota, za katerim se vsi derejo, pa takrat je kar lahko in naporno, ampak je pa v bistvu tudi zabavno. A padajo kakšne hlačke, modrčki na oder? Se je že zgodil? Se je že zgodilo, ja. Se je že zgodilo. Se pravi, da Slovenke niso toliko zelo zadržane, kot bi si človek mislil. Mislim, tehnično gledano ne vemo, če prav Slovenke mečejo, ne? Ampak ja, recimo, da niso. Ena izmed znanih pevkov Slovenije nekoč rekla, da ji slava pomaga pri tem, da mogoče pri mesarju dobi kakšen kos govedine lepši. Recimo, ti si že prej rekel, Bojana, da slave v Sloveniji ni. Je to mogoče pa le en del, ki ga mogoče lahko pomaga? Ja, jaz še nisem dobil boljšega kosa govedine v mesarnici. Ok, jaz pa sem imel par lepih bonitet takih, zaradi tega mogoče. Nekih majhnih stvari, ampak prav pridejo vsake toliko. Kar je fajn, ker te vsi pol vabijo na premiere filmov. To je kar luštna zadeva. Meni je bilo luštno, ker sem enkrat zamudil z vračilom enega izdelka v trgovino in prodajalka pač ustrajala, da ne moram zamenjati, ampak je ves čas gledala dol v tla, ki je to govorila in potem, ki je pogledala gor, je rekla, a ti si, ok, dobro, no, ne ti bo. To se pravi, da male prednosti pa vseeno obstajajo, ne? Kar se tiče slave, če smo že ravno pri tem, zdaj, Bojan, ti si nekako najbolj izpostavljen kot frontman, tudi največkrat se pojavljaš. Kris, ti imaš slavnega, vsaj za slovenske razmere očeta, tudi nekako to, in vse posod je zdaj poln, mogoče to že malo moteče skoraj, ali ne? Ja, na živce si gremo. Na živce si greš, ta. Zdaj se danskrat vprašamo, a gremo še to narediti, pa tisto, ki smo že res posod, ampak na koncu moraš vedeti, da gledaš iz svoje perspektive, da si skozi izpostavljen samemu sebi, pač nek povprečen človek, tudi glede na to, koliko je Bojan v medijih, tudi njega vidi mogoče enkrat na teden, če že. Zdaj, kaj je v vseh reklamah, bo tako preveč. Tebe zdaj zares vidimo, tako v reklamah, vodil si Emo Fresh, vodil si Emo, tale vajin duet z Majo Kevc, kjer sta Citija Boni predstavila, za katerega so mnogi rekli, da je veliko boljši kot original, si to šteješ v čast? Mislim, štejem si v čast, jaz absolutno ne bi nikoli rekel, da je boljši kot original, ampak me zelo veseli, da je bil tako dober odziv. Jaz sem se pač podal na misijo, da infiltriram slovenski medijski prostor maksimalno. In to ti zdaj kar uspeva, ne? Ja, moram še. Kaj še potem imaš v načrtu? 50 reklam. 50 reklam, imaš kakšno posebno? Tu lahko govorimo tudi o imenu. Do poletja še ne bo več slaven. Tako sem na živce. Točno to, 5 minut imaš. 5 minut, ok. Zdaj vaših 5 minut traja trenutno, upamo, da se bo malo raztegnile. Zdaj pred 2 letoma ste bili nominirani za Zlato piščal, kot Joker Out, kot najboljši debitanti, potem izvajalci leta, tudi letos ste nominirani za 4. Ja, za 3. Se pravi za band leta in 2 album leta. Izvajalec skladba z 2 komadoma. Iz tega verjetno izhaja, da si misliš 4, in pa še za album leta. In za album leta, Ja, kar velika čast, moram reči, ampak po mojem, da za oba dva govorim
da če bomo album dobili, da bomo več kot srečni. Ker že ne vem, leto ali pa 2 govorimo, ok, zdaj smo dobili izvajalca, novince, zdaj pa, ker smo ta album 3 leta delali, bi pa res bilo hudo. Bi bilo dobro, da bi še za album dobila. Ne? Ja. Zdaj, potem vam manjka samo še Zlata pišav za življenjsko delo. A ne? To je pa tam kdaj čez. Zdaj, glede na to, da Čez en let že. A že bomo mislite do nekaj? poletja, če 5 minut mineva, zdaj smo že na 4,5, tako da naslednjo leto. Se pravi, da se obeta konec Joker Out ali kaj? Imate ta plan? Ja, s Chrisom greva solo. Duo solo. Disko duo. Duo solo. Sprememba stila in vsega. Okay. To bo zanimivo potem za videti, kako se bo stvar razvijala. Ne? Ampak čistko, no, vse verjetno je to le šala. Ne? Ampak kakšen je vajen pogled na bodočnost, recimo? Se vidite čez 10 let še vedno v bendu, v istem bendu ali pa mogoče čez 20-30? Ne vem, jaz ne razmišljam toliko naprej. Oziroma, kadar sem bil tako, da nekaj razmišljati, ne moš nič vedeti. Po mojem, da manj kot imamo pričakovanj za prihodnje, boljš bo, ampak zaenkrat to zelo dobro laufa in se mi zdi, da tudi si prizadevamo za to, da bo čim dalj trajal. Zdaj naj mi si pa naču potrditi, kaj bo. No. Kaj pa ti bo? Da bom jaz bolj optimističen. Jaz sem si nekako vedno želel, oziroma ko smo to zgodbo zaštartali, sem si vedno predstavljal, da bo to nekaj, kar bo trajal pač. Trajal do takrat, ker nam bo dobro v resnici. No. Ker nam bo nehal biti to dobro, ker nam bo nehal biti to užitek. V resnici edino, kar nočemo, je, da bi to delali na koncu sam za to, da bi lahko živelo tega. Ja, mislim tudi zaradi tega tudi moj mogoče malo bolj pesimističen pogled na to, ker si ne bi za brez veze zakoličil usodo, pa da pol delamo nekaj, kar nam ne paše. Kar se mi zdi, da se to fulkrat zgodi pri nekih izvajalcih. Da delajo še tako po inerciji. Ja, pač da delajo samo zaradi tega, ker so neki in pač grejo naprej. Meni se zdi zaradi tega tudi recimo Daft Punk, ki sta šla leto nazaj na razen, da je bilo, pač se mi je bilo škoda videti, da greste na razen, ampak če je bilo to res to prava odločitev, razumem in spoštujem. No, potem se vidita kot recimo Mick Jagger pri 70-ih na odru, a ne? Samo v primeru, če bo to vse skupaj še vedno Šagadelik. Ja, ampak vse tudi, mislim, na koncu, tudi če ne bo. Mi smo v prvi vrsti pač prijatelji in sem prepričan, da tudi če bi se enkrat v neki točki ta zgodba zaključila, bi še vedno delovali v različnih oblikah nekako skupaj, ali pa vsaj pač bili nek podporni steber v neki točki. Recimo Red Hot Chili Peppers so že 3-krat sprejeli in ven vrgali enega kitarista, tako da... Lik se je vrnil. Ja, lik se je vrnil. Ok, to so potem še vsi ti scenariji, ampak v glavnem glavna usmeritev, recimo za vaju 2 v prihodnosti nekako ostaja glasba? Ja, sigurno. Glede na to, da, ne vem, ti, Chris, ti si kemijski inženir, inženir kemijske tehnologije, ti si sociolog, oziroma, ne vem, si že diplomiral, nisi? Ne, letos bom diplomiral. Ok, ampak držimo pesti, a ne? Enkrat si menda izjavil, Bojan, da bi, če bi bil že, a ne, profesor, da bi bil profesor na Poljanski gimnaziji. Še to vedno drži? Ja, ne, rekel sem, da če je to kot alternativa. Če bi bil, da je edini poklic, ki bi ga z veseljem upravljal, razen tega, da sem muzičar, bi bil profesor sociologije in bi preferiral, da je to na gimnaziji Poljane. Aha, zakaj ravno tam? Ja, to je moja gimnazija, na katero imam res same lepe spomine in se mi zdi, da bi lahko prevzel gledališki krožek pa take stvari, kot in bi bil tisti cool profesor. Aha, ok, to, cool profesor. Ja. Profesor, ki ga imamo radi. Okay. Ga pa ti, Chris, alternativa glasbi? Alternativa, no, tako bom rekel, kemijsko inženirstvo je zame brka ne sam na papirju, no. Tudi če muska ne gre skozi, ne vem, če bom kadarkoli se s tem zares ukvarjal. Zdaj bom rekel, nimam zares druge alternative, muska je na prvem mestu in se mi zdi, da bo tudi ostala tako, ne vem, če se bo kaj spreminjalo. So pa obstranske aktivnosti vedno zraven. Kaj recimo? Fuzbal ob nedeljah. Aha, ok. Ne. Zanimiva stvar, recimo se pogovarjava še z Martinom, našim basistom, je, da bi, ker pač to je tudi del glasbenega posla, da bi mogoče nekoč imeli svojo glasbeno založbo. To je mogoče nekaj tasga, kar bi mene zanimalo, se ukvarjati s to neko podporno industrijo v glasbi. Drugač pa res nimam pojma, kaj bom delal, če ne gre muska skozi. Zdaj se recimo, bom rekel, na nek način sproti učite še vedno, a ne? Glede na to, da band, koliko ste zdaj, 3-4 leta, 6 ste nekako od tega v zadnjih 2-3 letih malo bolj izpostavljeni, a ne? So še vedno malo uvajate v to glasbeno industrijo, a ne? Kakšno mnenje o glasbeni industriji v Sloveniji? Ja, ogromno še enega prostora za napredek.
Se absolutno dogaja to, da je glasba postala za mlade ljudi v Sloveniji spet nekako, bom rekel, pomembna. Se mladi zelo zavedajo, da je ustvarjanje slovenskih vsebin na vseh področjih izjemno pomembno in da glasba dobiva na vrednosti, kar definitivno ni bilo tako. No? Zadnjih 10-15 let bi si upal reči, da je bila glasba zelo tretirana kot hobi program, in da so jo pač tudi ljudje tako dojemali. Tako da se mi zdi, da gre zdaj vse skupaj v pravo smer, ampak bi bilo fino veliko narediti na tej neki profesionalizaciji glasbe. Je tega še premalo pri nas? Ja. Ja, ker zanimiv je ta glasbeniški posel v Sloveniji. No? Ker na eni strani je vsi glasbeniki se mi zdi, da se hočejo ful resno jemati, pa hočejo biti resni profesionalni glasbeniki, od tega živeti, po drugi strani imajo pa pol čez dan službo, pa pač se ne morejo s tem zares ukvarjati, kakor bi mogli. Zato se tudi vedno pritožuje naš producent Žarko Pak, da zakaj ni veliko dobrih inštrumentalistov v Sloveniji, zaradi tega, ker noben noče posvetiti toliko časa, kot bi rabil, zato da postane dober inštrumentalist svojega dneva pač v to, da vadi inštrument, ker pol je tako, da gre v službo in pol pride domov in morajo otroke iz vrtca še pripeljati, pa mogoče mu ostane pol ure zvečer, preden dnevnik gleda, da malo poprčka svoj inštrument. Ampak je en mali začarani krog pri vsem tema, ne? Je. Ker nekako moraš pa nečesa živeti, a ne? Ja, sej. Kako vama recimo uspeva? Vidva zdaj verjetno največ vlagate v glasbo. Glasba je daleč pred vsemi projekti. Recimo, dobro, ti, Kristi, si recimo vsaj šola ne zaključil, naj tebe še čaka diploma, ne? Kako usklajuješ recimo ti oboje skupaj? Kako ti gre? Mislim, načeloma smo res zelo priden band, kar se tega tiče, glede na to, da ko jaz zaključim, bomo imeli vsi univerzitetno izobrazbo. In je bilo v resnici zelo, kakor je Kris rekel, no, vsej neke vrste je bila šola prioriteta, ampak je bila zelo deljena prioriteta v tem primeru pač z glasbo, zaradi tega, ker je res poleg tistega minimalnega truda, ki smo ga mogli vložiti v to, da je šolski del opravljen, je šel ves trud in v resnici tudi vsa sredstva, ki smo jih sproti pridobivali na tak in drugačen način, s kakšnimi študentskimi deli ali pa kaj, vse je šlo v benda. In mi imamo itak drugačno izhodišče, ne moramo govoriti za nekoga, ki je recimo v svojih 30-ih, ker smo vseeno študenti oziroma ko smo začeli, smo bili srednješolci, živimo doma oziroma smo živeli doma. Tako da je bil ta finančni del malo drugačen za nas, smo imeli tukaj veliko sreče. Ampak vseeno smo pa tudi sami do praktično zelo nedavno bili, kljub temu, da smo že nekako medijsko predstavljali neko uspešnost, smo bili v poziciji, ko smo večkrat mogli iti na bankomat, da smo lahko pokrili nekaj, kakor da smo šli v bankomat dvigant denar, ki smo ga zaslužili. Tako da, ja. Ja. Je pa prihodnost za vaju verjetno potem v glasbi, da bi od tega potem tudi živela, ne? Absolutno. Vse zadnje, ne? Absolutno. Če je mogoče ne ravno Joker Auta, pa kakorkoli v česarkoli v glasbi. Ja. Se to da v Sloveniji sploh? Da se. Se da? Da se. Je pa zelo zahtevno pride do tja. Mislim, če hočeš izključno od recimo avtorstva živeti, je lih 10-20 ljudi takih, ki jim to, moraš biti res vrhunski avtor, pisatelj, aranžer, whatever. Drug velik vir prihodka je tudi recimo koncerti, več ko koncertiraš, boljše je. V bistvu danes, kadar recimo izvajalci gledajo, kako bojo preživeli finančno čez leto, morajo na prvem mestu gledati, da jim čim več nastopati. Se mi zdi, da bo tudi za nas to verjetno najboljš. V bistvu se moram popraviti za nazaj. Lih to je problem. Da se, ampak je treba zraven vključiti še precej enih obstranskih aktivnosti, ki ne direktno vključujejo te glasbe. Sej pridajo zraven zaradi glasbe, niso pa del te glasbe, ne? Se pravi, od tega koncertiranja, avtorstva in takih stvari, recimo se da živeti, ne? Ampak je bolj preživljanje kot kaj drugega. Tako da samostojno je treba tukaj še nekaj narediti, da se bo nivo dvignil. Pa si predstavljate recimo, kako je potem to živeti, ne vem, kar naprej moraš biti potem v studijih, kar naprej moraš biti, ne vem, delati na tem, kje je potem prosti čas? Kje pa je prosti čas, če si 8 ur v pisarni, pa moraš biti z zagrenjenimi ljudmi in zagrenjenimi strankami ali komarkoli že pač delaš.
Tukaj si vsaj v studiu kreiraš nekaj, si z ljudmi, ki jih imaš rad. To mogoče se ne bi strinjal s tabo. Pač, tako bom rekel, vse je neka fama o tem, da imaš tako delo, kjer si sam izbiraš svoj urnik. Vse je to dobro, ampak nekako skrita varka tle od zadje je, da če si lahko sam izbiraš urnik, moraš tudi biti skozi na voljo v bistvu. Tako da se ti zelo zabriše meja med delom, prostim časom, delovnim mestom, domom, studijem. To je vse rata približno ena stvar. Jaz imam recimo second hand izkušnje pri tem, ker pač vidim očeta, kako je on izključno od glasbe živi in on pač lahko dopoldne cel dan doma leži, ampak pol lahko tudi do 3 zjutraj mora biti v studiu, zaradi tega, ker pač snemajo neki, pa zaradi tega, ker je naš producent, ki ga imamo istega fotor, nočna ptica, kako bi temu rekel. Ampak pol je pač odvisno od tega, ti to paše. Ja. Ampak to, kar je Kris rekel, je pač popolnoma res. V resnici nimaš privatnega življenja. Skoraj da ne obstaja, zaradi tega, ker je konstantno neki. Ampak tega se ne zaveš, dokler Ja. Pa sta kot tako, bom rekel, mlada človeka, pripravljena na kaj takega. je zaenkrat ja. Zaenkrat ja. Zaenkrat, če gre Zgleda vse skupaj tako malo romantično? Ali ne? Ali že... Meni je iskreno že kar zgubil to romantičnost, ampak mi je pa še vedno veliko bolj romantično, kot to, da bi se mogel zjutraj zbuditi pa iti na fiksen urnik. Aha, okay. Smo pa pač različni. Kris vem, da skoraj zikar bi rajš imel Fiksni urnik. po regalcih Tako pa lepo. urnik. Aha. Jaz imam rad časovno urejene zadeve, kadar se zamuja, mi ni najbolj pri srcu, ampak tudi zelo nerad zgodaj vstajam. Tako da jaz sem nekje spet med dvema Jaz bi od 11. Od 11 naprej. Od 11 do 4 uren delavnik. Tako, top. To bi bilo idealno, ne? Verjetno še za marsikoga. Delo glasbenika je ustvarjalno delo. Ne? Kater del ustvarjanja je recimo za vaju dva najlepši, tisti najbolj Najlepši. vredni? Ja, odvisen. Jaz bom tako rekel, meni je, recimo, če lahko razdelimo v faze ustvarjanja komada, je najprej nekdo napiše komad, to je ali Bojan ali pa tudi jaz kdaj, pač ko ga doma na akustiko napiše neko melodijo. Pol je druga faza je to, da prineseš na prostor za vaje, ga pokažeš drugim članom benda in ga skupaj naredite. Pol je pa pač studio. In zdaj, za moje pojme je lahko ta aranžerski del, tam, ker z vsemi skoordiniraš, kako bi rad, da zveni cel komad, je tisto lahko zelo zabaven del. Če ti hiter rata nekaj narediš, če se hiter pogruntaš, kva hočeš od en drugega, če pa ne, pa lahko tudi tisto ta najbolj mučen del. Čeprav tudi studio zna biti kar mučen. Tako da recimo, da za ziher bi rekel, da mi je najboljš v povprečju takrat, ko sam doma komad pišem. Pa tebi? Jaz bi pa rekel, da mi je najljubši ta aranžerski del. Skupaj z bendom. Mislim, sej itak zelo lepo je, ko napišeš komad, ne? Ampak je vedno fino, ker ko ga z bendom naredimo, gre vedno v nek twist, ki ga nisi pričakoval, skoraj vedno. In to, kar je pa Kris rekel, ta dvorezni meč tega aranžiranja, ki gre dober, je eno tako, res tako se sprosti se en dopamin in smo vsi toliko veseli, vsi se imamo radi. Če pa ne gre dober, gre pa v neko toliko bizarno depresijo v resnici, da imaš občutek, ko rečemo, ok, pauza, da smo skregani med sabo. Dobesedno tako, nismo skregani med sabo, itak da ne. Ampak vsi se malo čemerni ali kaj, tako, ni dober, ne? Ne, v resnici je res bedno. Tako da tisto te kar potre in ti tako izsesa energijo za cel dan. Ampak je pa to lepš pol karata, no. Tako da jaz bi vsem rekel ta del. Okay. Kdaj nastajajo besedila? Zjutraj, dopoldne, zvečer? Je kakšen zvečer? Pri meni tudi bolj zvečer, ja. Noč ima svojo moč. Ja. In Zakaj? Zaradi tega, ker se mi zdi, da zjutraj si še svež, pa se ti da še malo ukvarjati z življenjem, pa proti večeru, ker imaš, ne vem, težek dan, pa začneš, zdaj bi pa nekaj napisal, ker mi gre vse na živce. Meni zjutraj sploh ne delajo kljub kavi in ničemu. Jaz sem tako do popoldneva sem precej neuporaben. Večina ustvarjalcev je, bom rekel, nočnih ptic, ne? Zelo redki so tisti, ki ustvarjajo čez dan ali pa že zgodaj zjutraj začnejo, se usedajo za ne vem nekam in začnejo. Ampak sej noč je, v resnici po noč se dogajajo stvari, ki, bom rekel, sladijo življenja. Mislim, zvečer greš ven, zvečer greš plesat, zvečer si verjetno imel prvi poljub ali pa neki. Koncerti so tudi zvečer. Tudi če bi hotel biti ne nočna ptica, kot glasbenik, ne moreš biti. Razen če hočeš v kulturnih domovih ob 8. Ampak
Mi imamo tudi termine, ki gremo ob enih zjutraj na oder in to pa vpliva vsaj za naslednje 2-3 dni. Pa je to naporno. Tako. Spet odvisno, kdaj je. Ne, lušenje drugače. Lušenje, ok, še vedno uživamo v tem. Ja. Namreč jaz sem se pred kratkim pogovarjal z enim hrvaškim pevcem, Goranom Karanom, ki je rekel, da on po klubih ne nastopa več, ker on ob 10 zvečer gre spat, ostali pa žurirajo. Pa Goran Karan je svoje oddelal. Mislim, kar je bilo večernega, da ne bo pomote. On je res velik naredil. Vi ste še na tej poti, pač, lahko si privošči to, da ne igra več po klubih. To je bilo zdaj grozno, ne, nisem to mislil. To je zdaj zelo zanimivo, ker recimo zdaj, kadar igramo z starejšimi, bolj uveljavljenimi izvajalci, nas vedno ponavadi dajo bolj proti koncu. In si predstavljam, da je to tudi zaradi tega, ker smo mi mladi, pa nimamo nobenih zares zahtev, kdaj hočemo na oder, te starejši pa vem, da imajo kakšni, da nočejo iti na oder po 10 ali pa so že malo utrujeni. Vse jih ne moč kriviti. Ko še se vrnemo nazaj k ustvarjanju pesmi, vaše pesmi so nekako svojstvene v našem glasbenem prostoru, so malo drugačne, bom rekel, predvsem zelo lirične, izhajajo iz osebnih izkušenj. Ja, izključno. Iz osebnih in iz izkušenj ljudi, ki so, govorim zase, ki so mi blizu, pa potem jaz probam ponotranjiti te neke občutke oziroma dogajanja iz njihovih življenj. Zame isto. Jaz še nisem zares tako, kaj bojem rekel, da bi napisal komad o nekom drugim, za katerega je nekako, s katerim sočustvuje, Jaz sem zaenkrat bolj, kaj ne sam pisal komade, ker sem hotel samemu sebi neki razjasniti znotraj sebe, Pa je potem komad, ki nastane, recimo prva verzija, enaka tudi potem tisti, ki jo slišimo? Ne, niti... V veliki večini ne. Ne. V veliki večini ne. Se zgodi, ni pa to vedno. Kjer pa je bil iz prve? Ja, praktično gola se ni spremenila v trenutku, ko je bila napisana, za celo verzijo našo. Bilo je tudi 3 referenje vmes. Ja, ampak ne za Jokerat. Tisto je bilo pred, Aha, tisto je bilo pred. Omamljeno telo je bilo napisano celo. Ok. Ne, sem tudi omamljeno telo je bilo, recimo, če se prav spomnim, prvo v angleščini napisano, Dobro, to se zdaj vsi. No, ja, ok, pač tle je spet malo zabrisana meja, ker se fulkrat zgodi, da je v angleščini nek tekst napisan in pol pač... Že v začetku? Ja, nek v začetku. Zdaj, druga plata je praktično celo sem napisal na začetku v angleščini. V angleščini. Zaradi tega, ker lahko govorim kar neki, samo toliko, da zveni dobro, pa da je spevno. In potem... Ampak kaj potem narediš, prevod v slovenščino ali kako? Ne, to moraš čisto... Pač pa? Moraš se ločiti od pomena unga, kar si... Kaj je itak uno, kar v Ampak se angleščini potem ne napišeš. zgubi nekaj v pesmi sami, v besedilu? Pa v bistvu ne, zaradi tega, ker itak bo Sporočilnost ali pa kaj takega. pesem bo ostala v, bom rekel, v osnovi se bo dotikala iste tematike. Boje pa besede popolnoma druge. Zaradi tega, ker jaz tudi v angleščini se angleščine ne obvladam, niti ne čutim dovolj, da bi bil, bom rekel, da bi se mene dotaknili tisto, kar sem napisal. Pravzaprav so samo neki stavki, ki kakor tok povežejo to melodijo, medtem ko pač v slovenščini se pa poglobim v to, da kaj jaz čutim, kaj hočem dati res pač iz sebe na papir. A torej nastaja potem najprej melodija in šele na njo besedilo ali kako? Ja, v tem smislu? Za prvi album ko sem pisal, sem res pisal simultano. Vedno je nastajal tekst poleg melodije, so se potem stvari spreminjale lahko v studiu ali pa kaj, ampak načeloma sem delal skupaj. Ko sem prinesel Fantom, sem že imel nek recimo grob osnutek tega, kaj bo. Medtem, ko zdaj tukaj pa delamo veliko komadov, ki so že postavljeni, za drugi album pa nimajo še slovenskega teksta sploh. Saj to je tudi ni slaba stvar, tudi če ti recimo narediš na začetku en tekst, ki ne zahteva, da se ga moraš oklepati skozi in pol ti posodobiš najprej komad s tem, kako bo zvočno zvenel z aranžmajem in pol spet nazaj vplivaš na to, zdaj, ko vidiš, kako zveni, ko band igra, lahko Točno tekst to. prilagodiš temu in dobiš neko novo inspiracijo. Ja, in v resnici tudi s tekstom to, kar je rekel, ritmično se lahko igraš. Vidiš, da kakšne stvari, ki jih z bandom odigramo, v tistem angleškem ritmično ne paše toliko, da bi lahko kje skrajšal, kaj je tako fajn je v bistvu. No, to bom rekel, ko bom napisal. Ustrajate pa zaenkrat še vedno pri slovenskih besedilih, to si že prej ti Bojan rekel, češ da slovensko. Ja, teksti bojo slovenski oziroma se že dogajajo adaptacije v srbo-hrvaščino. Aha, v srbo-hrvaščino. O angleških variantah za širše
Zaenkrat še ne. Trenutno ne razmišljam. Ne razmišljate o tem? Ne, razen če bomo kar posneli te, ki se to Okay. Mogoče bi bile pa uspešnice. Ne? Za vse komade, ki smo jih do zdaj izdali, vam bi lahko neko prejšnjo angliško verzijo. A obstajajo kakšne umazane misli na to, da bi kdaj mogoče šli pa res širše še iz Slovenije? Dobro, zdaj srbo-hrvaško govorno območje že nekako malo pokrivate, ne? Ampak še več, Evropa, svet, Amerika, Wembley, Madison Garden, ne vem, kaj takega. Iskreno, mene iz naslova tega, da se zavedam, koliko je enih izvajalcev na svetu, ki so prisotni na teh trgih, o katerih govorimo in ki imajo možnost koncertirati po klubih in biti vse posod, tako kot smo pač mi tukaj, ne, se mi bolj kot ne zdi nemogoče. Drugo kot drugo se mi lih iz te naše lirike, pa pač tega, da čutimo, kar govorimo, se mi zdi, da bi izgubili to, a ne? Če bi šli zdaj delati v angleščino, vsaj jaz osebno ne bi mogel tega dati, medtem ko v srbščini sem ugotovil, je lažje, že zaradi bližine jezika, ne? Ja, in mi v resnici zelo lepo steče, ker je tudi moj materni jezik, ne? Tako da lahko res enako čustvo dam na papir, ne? Pa v resnici, če bi nam uspeli iti na Balkan, bi bil jaz izjemno srečen. Delate pa na tema, ne? Ja. Okay. Ste se že kdaj kaj predstavljali v, ne vem, Srbiji, na Hrvaškem, Bosni? Imeli smo že koncert na Hrvaškem, ampak je bilo za slovensko občinstvo. Ja, A, za slovensko občinstvo, tako da to še ne velja za Ampak ne, letos pa je v planu, načeloma imamo bukiranih nekaj koncertov v Srbiji. Pa zna bi, da bo svoj komad na novi plati, ne vem, če bo prišla, ampak da je kaj že iz prve v srbščini. To je pa? Ja, pa res. In če se vam tam odpre, a ne? Kaj bo potem zdaj, nekateri slovenski avtori, a ne, so potem začeli ustvarjati kar nenadoma samo še v srbo-hrvaščini, oziroma hrvaščini ali pa srbščini, a ne? Se vam to lahko zgodi? Pa veste, kaj vam bom rekel? Se mi zdi, da bi bilo zelo fino tudi malo Balkanu predstaviti slovenščino, zaradi tega, ker toliko drugače pa spet ni, kakorkoli govorijo, da je, ne, da oni nič ne razumejo tam. Ampak če mi njih razumemo, predvidevam, da bi lahko tudi oni kaj nas, ne. Tako da se mi zdi, da zdaj, ko je mogoče svet malo bolj odprt za tuje jezike, ne, se tudi španščine noben razume, pa vsi pojejo, pa tako naprej, ne, da bi lahko mogoče tudi oni probali malo v slovenščini kaj zapeti. To bi bilo kar zanimivo. To bi bilo kar zelo zanimivo. No, se v času, a ne, ko je bila še bivša Jugoslavija, je to nekako še šlo, a ne? Ja. Nekako zdaj, ko so to ločene države, je malo težje, a ne? Kar jaz vem, so Predinove tekste. Predinove tekste so prepevali, videoseksove tekste so prepevali in tako dalje, ne? Bilo je en kup teh, ki so jih prepevali tudi v slovenščini, ne? Ampak danes je to zdaj prvič časovna razdalja, drugič tudi jezikovna, a ne? Je postala večja na nek način. Boste potem ambasadori slovenske besede v bivši Jugoslaviji? Mogoče bomo mi to bariero zlomili. Mislim, jaz sem drugač poleg tudi jezikovnih barier, sem imel vedno občutek, mogoče se motim, ampak da Hrvati pa Srbi ne marajo Slovencev iz nekih zgodovinskih razlogov. Ne, mi smo prvi šli iz Jugoslavije, pa ne vem kaj, in zdaj pa sploh namo poslušali nič o slovenščini. Ker... Ampak verjetno se to te mlajše generacije že malo zgodila. Ja, to malo se je malo že zbledel ta negativen prizvok, mogoče, ne? Upam. Okay. Pesmi, ki jih imate, ne, so dostikrat so ljubezenske, ali pa lahko rečem skoraj da. Dostikrat, ja. Čeprav Barve oceana niso. Barve oceana recimo niso, ne, ampak druge pa so. Sploh Umazane misli je meni ena taka najlepših ljubezenskih pesmi trenutno. Hvala. To moram priznati. Kaj vajeni dekleti, če jih imata, pravita na to? Kaj na to, da so ljubezenske? Na te pesmi. Jaz nimam punce, tako da Kris, če imaš ti punco. Ja, mislim, jaz, ko sem imel punco, ko sem napisal komad za njo, je bila neskončno vesela in da smo tudi dali enega izmed teh komadov na album, mi zelo veliko pomen. Omamljeno telo. Ne kaj ne še več o tem reči. Okay. Dvomim, da bi A kdaj punci recimo tudi poveš kakšen takšen stih, a ne? Zdaj v pesmi se izliješ, a ne? Medtem ko v govoru, ko se pogovarjata, si kaj poetičen. Mogoče je res lažji, če je kaj težkega si zapovedati, mogoče je res lažji, če si tako je napisal samo en komad. Pa bolj steče beseda, ki ti mogoče v navadnem pogovoru ne bi, tako da jaz sem, kadar sem napisal kaj novega, sem recimo svoji punci vedno pokazal
te posluši to, pa da posluši to, ti je dobro ali ne. Pa je vedno pol dala svoje mnenje. Pa tudi nekako sem pol, kar sem zares hotel povedati, prek tega je povedal. Ali pa ti Bojan, ne, punce nimaš, pišeš ljubezenske komade, je to potem hrepenenje? Ali kako? Ja, hrepenenje bi rekel, da je dobra beseda. Pravzaprav se mi zdi, da ljubezen je neka taka čudna stvar, ki jo dostikrat lahko začutimo ne nujno v polni formi, ampak ne vem, lahko hodiš po ulici in zagledaš nekaj, v kar se zaljubiš za moment. Ne? In dostikrat začutiš neke stvari, ki jih potem lahko preneseš kasneje v pesem. Zaradi tega so tudi pesmi, bom rekel, ki so čustveno nabite, so nabite z veliko različnimi formami čustev, zaradi tega, ker ne izhajajo iz dotično ene izkušnje, ampak zajemajo nekako vse ljubezenske izkušnje, ki jih konstantno pobiraš zraven. Tako da, ja, vse v resnici, ne vem, jaz bi rekel mogoče, da res, ko hodim okoli, ves čas hrepenim potem, da se zaljubim v nekaj, ne? Ali pa nekoga. Okay. To je še potem stvar prihodnosti zaenkrat, a ne? Okay, upamo, da pride. Jaz tudi. Tako, se bojo potem pesmi spremenile? Mislim, zagotovo se bojo spremenile, ne? Vsaka neka večja stvar v življenju spremeni način in izražanja in bivanja in obstoja nasploh, tako da, ja, zagotovo. Kako bi se vidva opisala, sta predvsem glasbenika ali pesnika? Jaz sem glasbeno neizobražen, pa tudi precej šlampast, tako da bi prej rekel, da sem pesnik, mogoče kakor glasbenik. Jaz bi prej rekel, da sem glasbenik kot pesnik. Ja. Se pravi, da potem ste nekako kombinacija, vsaj vidva skupaj, ne? Da gre potem skupaj. Zdaj, kaj pa ostali člani tudi kaj prispevajo recimo k besedilom? Vidva sta nekako glavna pri tem, Besedilo so zaenkrat sam vidva pisala, tudi ostali ne, če imajo sploh željo take stvari delati. So pa zelo dobri glasbeniki ostali. No. Recimo naš drug kitarist Jan, če sem jaz recimo nekaj vmes med glasbenikom pa pesnikom, je Jan veliko bolj glasbenik, kaj jaz bi rekel. Tudi Martin pa Jurek, bobnar pa basista sta tudi glasbenika v tem polnem pomenu. Midva so pa tam nekaj vmes. Tako, izgubljeni v prevodu. Ampak skupaj, a ne? Vsota je večja od, Tako, točno to. od seštevkov posameznih členov, a ne? Ja. Ja, ok, kar je odlično. Vi ste kot band, če se vrnemo malo v zgodovino, nastali tako, malo ste imeli, bom rekel, burno zgodovino, je to dobro tako? Ne, to sigurno. Bi bilo, nekje se sestavljali ste se, ne, nekaj časa, ne zdaj burno, ni bilo to nekaj prerekano, ne? Ne, basist pa jaz sva naredila prvo skupino leta 2012 in potem se nam je pridružil še Matic Bobnar, ki je bil z nami do lanskega leta. Potem pa sem šel jaz zvečer na en koncert v Prulček bar, kjer sta bila v bendu Jan pa Kris. In sem si zaželel, da bi imel tudi jaz v bendu take kitariste. Sem klical Martina. Krisa je Martin itak že poznal, ker je pač Kris hodil na isto šolo. In potem smo zelo hitro nekako sprovedli to, da sta se ona dva priključila našemu bendu in takrat je nastal Joker Out. To je bilo leta 2016. Tako. Ime pa ste potem dobili na internetu, to sem nekje prebral, ne? Tako da ste se na hitro zmenili. Ali kako? Kar nekaj smo pisali. Pač. Bile so prvomajske počitnice, jaz se spomnim, da sem bil v Banja Luki. Noben razen Krisa pa mene ni sploh poznal Jana, ko smo že naredili band. Tako da je band v bistvu obstajal samo kot messenger chat na Facebooku. Ste bili virtualno. In potem smo se tam noter spoznavali in pisali, kakšno ime bi imeli in je padalo nekih 1000 opcij. In potem je bilo nekaj okoli Jokera in potem je Kris rekel out, ne vem zakaj je Joker out, tako da ja. Je to bilo malo alkoholno spodbojeno? Ne, ko smo bili stari 17. 17, še niste smeli. Ja, seveda. Mislim, se zdaj tudi ne pijem. Torej, ime samo kot takšno Joker Out nima nobenega globljega pomena. Ne, dobro zveni. Dobro zveni. Nekaj časa na začetku smo se še slepili. Smo še kao hoteli nek pomen retroaktivno najti.
kao, ne vem, neka karto ven potegneš iz nekje, pa kar neki. Ampak zdaj smo samo tako, dobro zveni, nima veze, ne rab nič pomeni. Pa vse tudi, kaj gledaš, kaj pomeni Bigfoot mama, nič. Pa v bistvu, če bi ga slišal brez konteksta, bi se ti zdel najbolj retardirani na svetu, ampak ker pa so oni dali svojo glasbo, kontekst imenu, ti je pa dober in pač ne sprašuješ, kaj je to sploh. Mene je pomiril, ker sem slišal, da je Alex Turner pevec od Arctic Monkeys, ne? Da mu je grozno ime Arctic Monkeys, nam je bilo pa vsem ful všeč. Ja, sej tudi meni je ful ljudi rekel, Joker out, čisto hudo ime. Pa meni se tudi ni zdel, nikoli. Ja, se čisto ok. No, ker nekateri vedno razlagajo, ne, zgodovino svojega imena, ima to nek predkontekst, ne. Vse ima lahko, sam. No, vse zadnje je tole zgodbica, ne, tista, ki je konteksta, ne. Ja, ok. Shagadelik rock'n'roll, a ne. Preden sem jaz prebral, kaj ne bi ta Shagadelik pomenil, a ne. Dobro vedel sem, poznal sem iz Austina Powerja, ne? Ampak tako nekako sem si ga razlagal kot doldajalni rock'n'roll, ne? Doldajalni rock'n'roll. Ampak ima pa malo drugačno konotacijo, ne? Pokar, da je Shagadelik tisto, v katero zadev. Mislim, to doldajalni del je pač del tega vsega skupaj. Ampak ja, mi smo ful veliki fani Austina Powersa in se nam je zdelo, da ta njegov mojo je nekaj najbolj kulskega na svetu. In da, če ne zaradi drugega, da se vsaj mi počutimo, kot da imamo ta mojo. In potem smo res leta 2017, ko smo zmagali Špiligo, smo v šali rekli, da smo pač Shagadelik rock'n'roll. To smo takrat rekli. Ja, tako prvi intervjuji, ki so bili in smo rekli, ja, Shagadelik rock'n'roll, pač in potem se je to kar ful parjel. Tako da je super v bistvu. Sploh nismo zares mislili. Ja. Ok, ampak zdaj to ostaja. Mogoče bo postala nova glasbena zvrst. Recimo v zgodovini rock'n'rolla, Shagadelik rock'n'roll, pa da smo samo mi na Wikipedia in samo Joker out. Ja, to bomo videli, če bo čez 10-15 let nekdo bil tako, ja, mi smo pa tudi Shagadelik rock'n'roll. To bi bilo pa hudo. Kakšne bi potem bile karakteristike Shagadelik rock'n'rolla? Če že. Spomnim, če to toliko v glasbi, je v glasbi, ki ima neka energija, ki jo jaz ne bi znal zdaj z besedami opisati, ampak tudi z vsem, kar prija zraven. Se mi zdi, da recimo oblačenje bi bil velik del tega, kar bi mi rekli Shagadelik rock'n'roll. Energija na odru bi zame pomenil velik del Shagadelik rock'n'rolla. Meni se zdi, da je zelo velik del tega Shagadelik rock'n'rolla neobremenjenost. Mi smo res, bom rekel, ker nam skozi to nekaj meče naprej, to ni rock, to ni ne vem kaj. Res, če kdo to gleda, pa si to misli, res nam je vseeno. Tako dolno misli. Tako da to je ta del Shagadelik rock'n'rolla, da pač delamo to, kar nam je všeč, če je rock'n'roll je pop, če je disco, to je pač Shagadelik. To je pa Shagadelik rock. Ja. Zdaj, nekje sem si zapisal Shagadelik, ne? Obstaja dejansko, je v slovarju angleškega jezika v Websterju, obstaja Shagadelik, a ne? Ki pomeni... A member of the band Joker out. Ne ravno tako. To pomeni seksi, še posebej na psihedelični ali retro način. Ok, vse to je ta retro del, ki je rekel ta oblačila, pa to malo furamo ta stil. Tako da to je. Ok. Torej, s časom smo že približno na koncu, tako da Kris in Bojan, najlepša hvala, ker sta bila gosta v našem podcastu. Se vidimo kdaj na koncertu? Ja, vidimo se na kadar hočete koncertu. Ok, naslednji prvi je zdaj v Križankah, Desant? Ne, naslednji prvi je že v soboto v Brežice. To soboto, se pravi... Sam je že razprodano. Je že razprodano, torej tega smo potem zamudili, ne? Ampak v Križankah pa še vedno imamo možnost priti, ne, septembra. Mislim, da imate zdaj še kakšen dan lukne, da si dobite karte. Ok. Tako da, ja, se vidimo, imejte se fino, imejte se fajn. Kaj še? Hvala za povabilo. Ja, hvala za povabilo. Pa album bo dober, a ne? Ne, album bo pa vrhunski. Odlično. Hvala lepa. Hvala.